TC Motoshop – motoristična trgovina, kjer je kupec na prvem mestu. Vabljeni v naš salon, da preverite največjo ponudbo dodatne opreme za motorje. Motoristična oprema je na voljo za praktično vse vrste motornih koles. Predstavljamo pa tudi prvo čelado z integriranimi LED lučkami. Več informacij na www.tc-motoshop.si ali na Leskoškovi 12 v Ljubljani.